Nov duet domačega glasbenega prizorišča je Marmoris. Andraž je z mano. Lepo zdrav. Živijo. Andraž, sem prav naglasil vajino ime? Ja, čeprav se še vidno tudi včasih kregava, kako se te glasi pravilno, ampak te. Na Emi Fresh smo vaju lahko letos spoznali. Ja, odločila sva se za to. Mislim, da se odločila to čisto impulzivno, videla sva na internetu nekje, mislim, da na Instagramu sva videla oglas, pa sva rekla, dela proba, se izgubiti nimava ne. Letos udeleženca, kot pa piše na vajnem Instagram profilu, prihodnje leto jo vodita. Ja, to je pa Matičeva fora, zato ker on se zelo radira norca iz vsega in je kar napisal, da vodba mogoče pa res vodila. Sta dva Domžalčana, kot pa piše na Instagramu, starša samohranilca, brez otrok pa rekreativna zidarja. Ja, to je ena izmed tegavščin Matica. Morate vedeti, da Matic ima zelo bujno domišljijo in Matic to bujno domišljijo zelo rad uporablja kot izgovor, da se ne rab učiti za faks in pol pridejo take skovanke ven. Se pa trudba čim bolj razvijati to, zato ker se nam zdi, da samo v takih nekih okoliščinah, v bistvu da so sposobni v takih okoliščinah narediti, se pravi v nekih sproščenih okoliščinah napisati pa nekaj temu primernega. Sta že kar nekaj časa tudi v glasbi? V glasbi skupaj od lani junija, drugače pa Matic že je naredil osnovno glasbeno šolo, zelo dober pianist je, pa sam uk na kitari, pa še na par drugih instrumentih. Jaz pa v bistvu pišem tekste že od srednje šole, pesmi pa tudi delam kakšno leto ali pa dve, sicer samo besedila, se pa zdaj še Matic predodal lani. Pa nekaj reperskih izkušenj imaš? Ja, to predvsem iz gimnazije, ja. Začel se je tako, da je v bistvu, da smo naredili za maturitetno knjigo, se pravi za Alamuta smo naredili pesem, pa se je pa to stopnjevalo, da sem na par šolskih preditvah nastopil, pa še dveh izven šole, to je v bistvu to pa. Skupaj sta torej Marmoris, kaj to pomeni? To je v bistvu, samo ime je latinski izraz za odsev na gladini morja, ker zgleda kot marmor. Zdaj pa v bistvu v povezavi z nama to nima nobene veze. Vem, da se to malo čudno sliši, ampak je bilo tako, da če se vrnemo spet k tistim starša samohranilca in Rada Riševa in to, so imela kup enih takih, bom rekel, neumnih idej, pa sva rekla, da če se slučajno kdaj tako obrne, da prideva kam, se nam ne zdi korektno, da bi se predstavljala takimi butastimi imeni in so potem pač vse, kar je to najno ime, da so napisala na internet 100 najbolj zvenečih imen v angleščini oziroma v latinščini in so tista, je obema dobro zanetva oziroma ni nobene zgodbe za tem imenom, razen tega. Mislim pa, da imata sedaj prvo skladbo prav primerno navajnemu imenu Moj pristan. Tako, ja, to pa je, čeprav nisem sploh razmišljala o tem, če sem iskren. Pride tudi video za skladbo ali samo tak liričen, kot je sedaj na YouTubu? Samo tak, bila je ideja je za naslednji komad, da bo video, pa za tega se nama pa zdi, da je že v bistvu bilo dosti to Emo Fresh, pač da je že dosti ta posnetek iz Eme Fresh, ker se nama tudi zdi, da v bistvu bi bilo zelo težko posneti video, sploh pa nek tak zelo profesionalen, kot recimo pač snimal kakšni drugi trenutno. In pa se nama zdi tudi, da je že nekako to Emo Fresh, kot sem že rekel, iz pesma vse. Tako da to se dala samo zato, da je pesem v neki surovi, osnovni obliki na YouTubu. Kot pa te pravilno razumem, potem tudi nove skladbe prihajajo? Ja, seveda. Ena je že dokončana, je v procesu snemanja, sicer nam je ta koronavirus malo zdaj ustavil plane, pa zdaj se že nova piše, tako da, ampak nimava nobenega pritiska na sebe, se pravi se ne čutva nič dolžne ali en drugemu, ali kakšnim, ali publiki, piševa pač skokaj naj jo prime in pa se zabava ob tem, se mi zdi, da je to edino, kar naj obotno. Bova pa sedaj pesem spustila tudi našim poslušalcem, zato Andraž, usedi se v čoln in zaveslej proti pristanu. Najlepša hvala. Isto zgodbo piševa že leta, ista pesem prevečkrat že zapeta, v krogu neskončnem iščeva stranice, kakor bi iskala v dobro krivice. Sam to te prosim, da sabo si iskrena, še vedno misliš, da sva en za drugega narejena. Igrava se skrivalence, a veva jaz in ti, da se ne morva najdeti, ker med nama zid stoji. Tajna ljubezen skozi prse mi polzi, da bi končno spustil te, a preveč boli.
želela, kako bi se vzela, 3 otroke bi imela, razumela, da sem imela več kot upati bi si smela. Počasi sva dojela, da srci se razhajata, razkrajata. Sva zadnjice objela, v meglenih jutrih ni tvojih več oči. Prazna polovica posle vame zdaj strmi, nekdaj vroča kri, počasi ledeni.